Predstavljam vam komplet rezalnih šablon Kanček sreče. V kompletu sta dve deteljici na pecljih, ena štiri in ena tri peresna, potem imamo eno malo večjo štiri peresno deteljico in tudi pecelj, če bi želeli dodati, eno zelo majhno štiri peresno deteljico, eno takšno, kjer imamo samo obrobo. Tukaj je tudi še tri peresna deteljica na steblju. V kompletu pa je tudi konjska potkev in še ena mala pika polonica. Ti dve deteljici se ujemata in tako jo lahko, če želimo, uporabljamo tudi skupaj. Preprosto jo zalepimo eno v druge. In tako dobimo takšno deteljico za srečo z obrobo. Pri deteljicah stebli lahko deteljico odrežemo in na to steblo uporabimo s temi, ki ga nimajo. In zdaj, ko smo spoznali vse izreze, jih lahko malce pokombiniramo med seboj.